ni samo neki band, ko se pač hoče predstaviti, pa ki bi želeli, da, da pač občinstvo ima rado, ampak je nekaj več, katastro pa je več, pa mogoče se bo pokazalo čez kako leto, dve ali pa še prej. Se konc koncev odborazno delamo skupaj že skoraj več kot 10 let, se mi zdi. Začela smo pri death metalu. V glavnem iz tega vsega metala in ne vem česa, vsega se je na koncu izkristaliziral The Sticky Licks, ne. Pač pot je bila dolga, težavna, polno odstopov, pa spet novih pristopov. Na koncu pa sta video prišla poleg, Mario pa bratko. In se je začela nekako bolj v smeri rock'n'rolla se skup voziti. Po mojem mnenju smo mi rock band, ki igramo glasbo, ki jo čutimo. Z njo pripovedujemo zgodbe, ki jih resno mislimo, ki so se nam zgodile. Kot eno glavno lastnost tega benda pa v bistvu se mi zdi, da je to, da igramo našim poslušalcem v živo. To je po mojem najpomembnejših segmentov te stvari in še to, da v bistvu naši poslušalci in mi smo kot ena velika družina. Špilamo to, se pravi, težko nas je mogoče definirati. Nekdo bo rekel, to je nem blues, to je rock and roll, to je rock, to je nekdo bo rekel, to je psihadelika, pa kaj nekdo bo rekel, karkoli že. Nimamo nekega opredeljenega, točno striknega stila, ampak taki smo, kaki smo in mislim, da je tudi naša glasba taka in taka je pristna rock'n'rollovska, vse skupaj rock'n'roll. Jaz moje izkušnje doma sem vedno imel podporo, ker so me že starši v osnovni šoli vpisali na kitaro, ne? Ampak res vedno so me ful podpirali. Okolje pa itak sploh med mladimi ljudmi, glasbenike, cool bit, ne? Jaz sem imel zelo podobna situacija. Kot bratko, že v štartu so me vpisali v glasbeno šolo, pa mi dali kitaro v roke. Babičina želja, da bi jaz bil muzikant. Ampak vedno pa je bila tu podpora staršev, je bila podpora staršev prisotna, ne. Brez tega definitivno ne bi mogel na tisti točki izhajati. Ne bi mogel začeti in tudi nadalje vprašanje, če bi lahko šlo, ne. Se mislim, imamo vsi glasbene šole v bendu naredo, kar tudi narete, kar tudi mislim, da je lažje komuniciramo med samim procesom nastajanja glasbe. V glavnem sem bil 7 let v glasbeni šoli, potem sem nadaljeval v pehalnem orkestru. Valda, tam v pehalnem orkestru so bili že bobni, ne, že bas kitaru od zada špila, ne. V glavnem bilo vredi in tako sem potem tudi prvi band dobil, ne. In kak sem prišel v Sticky Licks, pa kak smo to začeli, še vedno je staršama to ni bilo pogodo, ne. Še vedno zapravljam čas s bendom, pa to je brez veze, pa tam se dereš nešto, ne vem, grdo poješ to nekaj, daj to lepše malo, pa ko smo posneli prvi single No Money Blues, tam kaj No Money, pa se dereš ko blazna, že još si ne, to ne morem poslušati, to. In potem je tudi prišel na prvi video spot, testo je bilo balavno, testo je še bilo neko tlepo, ne, pa testa že mogoče bila ponosna na to, pa sta rekla, se pa ni tak slabo. Meni je bil to vse rock'n'roll, meni je bil to blazno, ne, in ves ta bremza na eni strani od staršev, ne, me je samo še bolj pumpala, da sem bil še vedno bolj nor, kaj se tega tiče, pa samega nastopanja, pa. Mene zdaj sprašuješ definitivno, ker te glede zdaj, kaj sem razlago, ne, vse to je en velik upor, ki se ga nis nije zdaj izmislil, zdaj pa je smon bet uporniške, ne. Jaz sem malo to pač čivkat tam v bendu, pa se bi fajn met, pa ne vem, tako je rekel bratko, glasba bet pač je cool, ne, se nisem razmišljal uporništvo, ne, jaz sem zdaj upor, ne vem, sam do sebe zdaj gojim v glavi, sam sabo sem upornik, nisem zdaj do, ne vem, do dotične stvari, do politike, ali pa ne vem, do česa tudi. Posledično, ampak ni mi to primarno. Primarno se še vedno sam sabo borim, ne, pa svojimi demoni. Da nečesa, nekaj čutiš in glasba je res odličen element za sproščanje tega, no. Po moje pa rock'n'roll ni a priori neki upor zdaj proti vsemu, ne.
da mi pa možemo zdaj biti uporniki pri temu, pa temu, ne? Ampak je rock and roll neki klic po svobodi, ne? Ta konsistentnost, da se vsako soboto ali pa nedeljo dobiš, pa da greš nekaj delat. Mogoče se sliši kot zapravljanje časa, ne? Pa da v petih letih nisi bil sposoben za eno plato narediti, ampak po drugi strani pa pet ljudi je, najmanj pet ljudi, s katerimi moraš uskladiti interese, pa sam moraš, pa sam bi rad nekaj svojega pristava, ne, svoj piskoček pristava, in to traja nekaj cajta, da izpili vse skupaj, ne. Zadeva stane, ne malo, ne. Da si pripravljen svoj čas, ki ga bi sicer mogoče za študij namenjal, pa denar, ki bi ga lahko, ne vem, za karkoli drugega porabil, nameniš ravno zato, da si plato posnel, zato rabiš dosti interesa po volje. I pismo snemali na placu. Sami opremo nabavili, sami smo se naučili, kako snemati. In danes, ko smo na koncu EP za štirimi komadi posneli, ki smo ga lahko promovirali na radijih. Band rabi nekaj, da mu klikne. Da mu klikne, da si reče, jaz bom šel v platu snemati. Ne? Se si ne reče, band gremo v platu snemati zaradi tega, ker so pač nekaj vzorec, ki pač v bandu more nastajati. Ne? Mi ali smo se počutili dolžni našim poslušalcem zvestim pač nekaj dat, ali pa smo se sami počutili toliko zrele, da smo rekli, fantje, gremo plato posnet, ne. Se pravi, samo snemanje plate je tudi nas pripeljalo do tega, da smo zrasli za stopničko više, ker smo se toliko novega naučili. Ampak tudi učeni proces nas je nekaj stal. Koliko nas je najra stal, je še najmanj. Koliko je bilo nekega odrekan. Pa nisi bil s familijo, pa nisi bil s punco, pa nisi šel ven, ko so vsi ostali šli ven, pa nisi, ne vem, pa na faks nisi šel. To. Da. Bruco je enkrat rekel, kregat se je treba. Ker se pač razpucajo se zadeve, ker če ne poveš, kaj ti leži na duši, boš to ti šel tak dolgo v sebi, dokler ti ne bo na eni točki ven darlo in boš zadevo pusto, ker se ti bo zagabla. Ker je pet ljudi z različnimi interesi pa željami, takrat vedno prije do tren. Iz tega pa izhala tudi način to, kako band funkcionira. Ne? Mi recimo smo se štrto zmenili, da recimo pri nas ni za nobeni glavnih bendov. Z tega prije ven to, da a priori vsak ima pravo glasanja, vsak ne zatira se ideje. Ne? Leto smo igrali v Nišu, pa smo igrali pred nam neznanimi ljudmi, pa je bila izkušnja nepopisna. Ne? Pač narobe svet. Tu pa včasih mogoče naletiš na kot da bi ti doma postavili še za kocino više standarde. Samo zaradi tega, ker prihajaš od doma. Moje, če bi se predstavili kot neki tuj band s tujimi imeni, pa bi začeli na novo zgodbo tukaj, da bi bila situacija drugačna. Jaz bi rekel, da je. Ampak, ja, sigurno je glasbeno mesto, že to, kaj Pešič prepovejo, recimo Scena Fest, ko se ti prek 100 bendov prijavi, ne. Tako da, je Maribor glasbeno mesto, vprašanje pa je, koliko je res povezave z to pač prejšnjo sceno, ne, iz preteknih desetletij. To pa bi rekel, da mogoče bolj malo, ne. Starši bi mogli imeti interes, da se to prenaša.